Cinkarna Celje v prvem letošnjem polletju ustvarila 16 milijonov evrov dobička. Tina Kozin je letošnja dobitnica Veronikine nagrade. S predstavo In podgana se je smejala se v gledališču Celje začenja nova sezona. Od jutri do nedelje v Celju Ultra Trail Savinja. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Celjsko podjetje Cinkarna Celje je v prvem polletju letošnjega leta ustvarilo dobrih 99 milijonov evrov prihodkov od prodaje, kar je 12% več kot v enakem lanskem obdobju. Čisti dobiček je v prvem polletju znašal slabih 16 milijonov evrov in je za 60% višji kot lani. V podjetju so tik pred zagonom nove čistilne naprave, katere naložba je vredna 1,8 milijona evrov. V Cinkarni Celje so z rezultati poslovanja v prvem polletju izjemno zadovoljni, saj so v zadnjih 5 letih dosegli najvišji rezultat. V polletju smo dosegli dobrih 99 milijonov evrov prodaje, kar je v bistvu najboljši oziroma najvišji rezultat prodaje v zadnjih 5 letih. EBITDA smo dosegli preko 26 milijonov, kar je 50% rast na zadnje leto in pa dobička dobrih 15 milijonov, kar predstavlja kar 60% rast čistega dobička. Tako da z rezultati smo izredno zadovoljni. Poslovna uspešnost je posledica zvišanja nabavnega optimizma po svetu, kar se je odrazilo v večjem povpraševanju po njihovem paradnem izdelku. Vzrok je enostaven, ne? Zelo dobro povpraševanje po naših izdelkih in pa tudi nasploh po titanovem dioksidu v svetu, na evropskem trgu. V moment je treba tudi, da je običajno zelo konkurenčna azijska. Azijski proizvajalci so v glavnem prodajajo na domačem trgu, ti izdelke pa prodajajo v Evropi, so pa cene više, kot so bile v preteklosti, zato ker so tudi omejeni z višjimi stroški ladijskega transporta. Ne omenem, da so se recimo te stroški ladijskega transporta povišali tudi za 10-krat v primerjavi s predcovidnim obdobjem, kar znižuje njihovo konkurenčnost na evropskem trgu. Sicer pa v Cinkarni že od zadnjega kvartala lanskega leta opažajo velik pritisk na dvig cene surovin. Določene surovine so se podražile tudi za 2-3-krat, ne? Tako da na nekaterih proizvodih, ki pa predstavljajo manjši del prodaje Cinkarne, vseh tega dviga stroškov nismo mogli ugraditi v prodajno ceno. Na srečo je pa pri tem našem glavnem artiklu tudi na prodajni strani primerna tržna situacija in smo ta dvig na nabavni strani več kot kompenzirali. Cinkarno Celje ob koncu leta čaka remont, ki jim bo odrezal tudi nekaj tržne pogače. Mi bi že danes lahko prodali še več, kot lahko naredimo. Ne? Zdaj ta remont nam bo pa vzel tam nekje 4000-5000 ton količin, kar jih seveda ne bomo mogli spraviti na trg in ustrezno nižji bo rezultat zadnjega kvartala celotnega letošnjega leta. Vendar bomo, to moram povedati, kljub temu presegli zastavljen plan. In ta naj bi bil eden boljših v zadnjih letih poslovanja Cinkarne Celje. Tik pred začetkom delovanja je tudi nova čistilna naprava, četrti elektrofilter za čiščenje dimnih plinov, ki nastanejo med kalciniranjem gela titanovega dioksida. V našo kalcinacijsko peč vstopa material, ki vsebuje polovico vode, polovico pa tega, kar dejansko je naš material. Zraven so tudi primesi, žveplovi oksidi in pa seveda izgorevalni plini izgorevanja zemeljskega plina. In odstranitvi teh primesi ostankov žveplovih oksidov so namenjene te naše čistilne naprave, katere eno bomo zagnali v kratkem in o kateri danes govorimo. Seveda pa tisto, kar izhaja pa v veliki količini iz našega dimnika, je pa vodna para in zato ob jasnih sončnih dnevih, kot je danes, tega na dimniku skoraj ne opazimo, ko pa so dnevi oblačni, vlažni, hladni, pa se iz tega dimnika vidi pač ta izpuh vodne pare.
Cinkarna vsa ta leta kontinuirano vlaga tudi v okolje. Naši izdatki za tekoče vzdrževanje na področju okolja znašajo nekje okrog 4 milijone evrov na leto, medtem ko investicijski vložki pa se vsako leto gibajo okoli 2 milijonov evrov. Vrednost naložbe v četrti elektrofilter znaša 1,8 milijona evrov. Filter še ni aktiven, čakajo namreč še na uporabno dovoljenje, tehnični pregled pa je že prestal. Tina Kozin zbirko Nebo pod vodo je dobitnica letošnje Veronikine nagrade, ki jo je že 25. leto zapored podelila mestna občina Celje. Zlatnik poezije je za življenjski opus prejel pesnik Milan Jesih, malo Veroniko pa pesnica Nina Bohnec za pesem Med najnimi dotiki. Zaradi vremenskih razmer je tokratna prireditev Veronikinih nagrad potekala v Celjskem narodnem domu in ne na Starem gradu, kot je to običajno. Pa zaradi tega ni bilo nič manj slovesno in veličastno, kot se za Veronikine nagrade spodobi in kot smo to navajeni. Osrednjo Veronikino nagrado že od leta 1997 podeljuje mestna občina Celje kot letno nacionalno nagrado za najboljšo pesniško zbirko v preteklem letu. Tako je bila tokratna podelitev jubilejna, 25. po vrsti. Komisija v sestavi dr. Alen Albin Širca, predsednik ter članici, pesnica Bina Štampež-Mavc in pisateljica ter publicistka Lara Pavković je nominirala 5 avtorjev. Aljo Adam, zbirko Privlačnost, Esada Babiča, zbirko Včasih, Ano Pepelnik, zbirko Treš, Moasina Sinanoviča, zbirko Krhke karavane, ter Tino Kozin, zbirko Nebo pod vodo, kateri je tudi podelila letošnjo Veronikino nagrado, ki jo je v imenu mestne občine Celje izročila podžupanja Breda Arnšek, ki je ob tem v svojem nagovoru poudarila pomen Veronikine nagrade za mesto Celje in vso Slovenijo. In kaj letošnji laureatki pomeni Veronikina nagrada? Ogromen. Zelo sem vesela, no, in počaščena seveda. Presenečenje. Poleg Veronikine nagrade pa so tokrat že 17. podelili tudi Zlatnik poezije za življenjski pesniški opus, za ustvarjalni prispevek slovenski kulturi in literaturi ter za žlahnost pesniškega jezika, ki ga je letos prijel pesnik, dramatik in prevajalec Milan Jesih. Kot prevajalec je prevedel več kot 40 pomembnih del svetovne književnosti. Tudi z njim smo se pogovarjali, kaj mu to priznanje pomeni. Vsaka počastitu pa priznanje seveda človeku godi. Čeravno seveda moram povedati, da mi je vselej nekoliko nelagodno, ker imam občutek nekako, da nisem jaz ta, ki je to naredil. Kot da ta civilna oseba parazitira na nekomu, ki je to naredil, ki pa, ker sem bil pa bliz, vem, da se mu je tudi to nekako, ne bom rekel posrečil, ampak da ni bil to plod zelo hudih naporov, ampak da je bilo pri delu veliko veselja in zadoščenja in nekako samopotrjevanja, ali kako bi temu rekel, ne, lele se bo šlo. Tudi letos so tokrat 6. podelili nagrado Male Veronika za najboljšo pesem srednješolskega ustvarjalca. Prijela jo je Nina Bohnec iz gimnazije Murska Sobota za pesem Med najnimi dotiki, ki je nastala pod mentorstvom Bože Ivanušič-Trajbič. Kaj pa ta nagrada pomeni mladi pesnici? Ja, občutki so seveda super, je pa nagrada res taka lepa potrditev, da moja poezija gre v pravo smer, da se splača nadaljevati in mogoče lahko iz nekaj nastane.
Kulturni program na prireditvi so oblikovali Matic Valič, voditelj in interpret, ter pijanistka Vita Kovše in mezzosopranistka Sara Briški, Cirman, ki sta med drugim krstno izvedli skladbo Kraj Leona Firšta, ki je nastala po pesmi Milana Jesiha iz zbirke Jambi in je del širšega projekta novih glasbenih kompozicij, ki se navdihujejo v poeziji preteklih prejemnikov Veronikine nagrade. Slavnostni govornik pa je bil ustanovitelj Veronikine nagrade Jože Wolfand, prokurist Fit Medije Celje. Več o dogodki pa v oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. S premiero predstave In podgana se je smejala izraelske avtorice Nave Semel se bo v gledališču Celje jutri začela sezona 2021-2022. Predstava govori o enem najhujših zločinov v zgodovini 20. stoletja, holokaustu. Predstavo je režiral Jonathan Esterekin. Drama In podgana se je smejala bo na celjskem gledališkem odru doživela krstno uprizoritev. Predstavo Nave Semel je prevedla Tina Kosi, ki je tudi avtorica dramatizacije. Avtorica Nava Semel, večkrat nagrajena in priznana izraelska avtorica, je bila prevajena v številne tuje jezike. Bila je rojena v Džafi v Tel Avivu, njena mati je bila ena od redkih preživelih iz Auschwitza in je seveda odraščala v družini zaznamovani z travmo. Zato je tudi v svojih delih se pogosto ukvarjala z drugo generacijo židov, torej judov, tistih, ki so bili že rojeni v Izraelu, vendar so imeli starše, ki so bili zaznamovani s travmatično izkušnjo druge svetovne vojne. Gre za dramo o holokaustu in o tem, kako spomin postaja zgodba, zgodovina pa se postopoma spreminja v mit skozi pretresljivo zgodbo otroka. Predstavo je režiral Jonathan Esterkin, ki je s celjskim gledališčem že sodeloval. In her lifetime and also in her work Nava was very much interested, almost obsessed with the theme of memory and the way that memory. V svojem življenju pa tudi delu se je Nava veliko, že skoraj obsedeno, zanimala za temo spomina in načina, na katerega se ta prenaša iz generacije v generacijo, ter nas ob tem spreminja in določa. Stvari, ki so se, na primer, zgodile pred 70-imi, 80-imi leti, ne nam, ker se še nismo rodili, ampak našim starim staršem, še vedno oblikujejo naša življenja in naša razmišljanja. Zelo jo je zanimalo. Lahko si predstavljate, da je v Izraelu holokaust še vedno tema, o kateri se govori iz generacije v generacijo. Obviously you can imagine that in Israel the subject of holocaust is something that goes on and on and on and goes from generation to generation. V predstavi bo osrednjo vlogo babice, ki je preživela holokaust in bila kot petletna deklica zaprta v podzemni jami, kjer jo je odrasli sin iz družine, ki je bila zaupana, pogosto posiljeval, odigrala Lučka Počkaj. Moja misel pri ustvarjanju te vloge je absolutno najprej veliko spoštovanje do otrok, ki so žrtve nasilja in zlorabe v kakršnih kolih okoliščinah. Seveda v našem tekstu se govori o vojnih okoliščinah, se pravi o poziciji, o kaosu, ki nastane znotraj vojne, kjer lahko nekdo, ki je minimalno močnejši ali pa kakorkoli je za stopničko na močnejši poziciji, lahko izvaja nad šibkejšim karkoli, kar se s to deklico dejansko zgodi. Na odrskih deskah bomo lahko v ostalih vlogah videli še Andreja Murenca, Jagodo, Manco Gorevc in novo članico celjskega gledališča Evo Stražar. Kakor je včeraj ful lepo nekako opisala moj lik po rantruju Tatjana Doma, da nekako jo bom parafrazirala, da je neka groza v tem, da je tukaj neka babica, ki se trudi pripovedovati o svoji grozljivi izkušnji in tle je žena tretja generacija v raztrganem džinsu in bleščicah, ki teh stvari sploh ne more zares slišati, no? Ki so zanjo že res popolnoma tuje, pa sploh ni minilo tako veliko časa.
Dramatizacija Tine Kosi pa bo v prihodnjih mesecih dobila še eno premierno uprizoritev in sicer v okviru centra Hillel na Univerzi Kalifornija v Los Angelesu, kjer bo predstavo prav tako režiral Jonathan Esterkin. V največjem nakupovalnem središču v regiji City Centru Celje so v okviru dobrodelnega sklada City Centrovo srce obeležili začetek novega šolskega leta. Na prvi šolski dan so v duhu slogana Prvič v šolo z desetakom obdarili vseh 479 celjskih prvošolčkov. V sodelovanju z Leo klubom Maurica so pomagali tudi socialno šibkejšim družinam, šoloobveznimi otroki pri nakupu šolskih potrebčin in jesenskih oblačil. Z darilnimi boni v skupni vrednosti 500 evrov so na pomoč priskočili petim šoloobveznim otrokom iz socialno šibkejših družin. Člani Maurice so izbrali oblačila in obute za 8 in 15-letnega fanta ter za 6, 10 in 14-letno deklico. V Celju se bo jutri začel Ultra Trail Savinja, ki naj bi se ga v treh dneh udeležilo več kot 1000 udeležencev iz Slovenije in tujine. Otvoritev bo jutri zvečer na Savinjskem nabrežju. Organizatorji pa so pripravili več različnih prog, primernih za tekače in pohodnike. Kar pestra prireditev in pester dogodek nas čaka. V lanskem letu smo zadevo prvič premierno izvedli, dobili ogromno povratnih informacij in letos prireditev konkretno nadgradili. V bistvu bo sestavljena iz treh delov, to pomeni tega tekmovalnega dela, kjer smo pripravili 7 tras od 4 pa do 102 km in pa netekmovalnega dela, dneve pohodništva. Tu bomo pripravili v bistvu 5 tras, nastop bo mogoče tako v soboto, tudi v nedeljo, medtem ko na tekmovalnih trasah štartajo že v petek zvečer, srednje trase so v soboto zjutraj, v nedeljo so pa tiste najkrajše trase. Organizatorji na štartu različno dolgih prog pričakujejo več kot 500 tekačev. Že zdaj so prijave v bistvu rekordne. Na začetku je bilo kar precej strahu in mogoče kak mesec nazaj smo bili že kar malo zaskrbljeni, da bo v bistvu število zaradi situacije pač majhno. Potem so pa ljudje pač videli, da je prireditev na prostem, vremenska napoved se je izboljšala, začeli so se prijavljati, zdaj se prijavljajo že tudi tujci, tako da imamo, mislim, da je z 5-6 držav že prijavljene in je že zdaj v bistvu kaže, da bo okrog 500, mogoče celo več udeležencev, je pa to zelo zanimivo tudi predvsem za podjetja, da pridejo na pohodništvo, ker tu vidimo, da je največji odziv. Proge so speljane mimo številnih celjskih in regijskih, kulturnih in naravnih znamenitosti. Predvsem jih bojo lahko videli na štartno-ciljni točki, to je na Savinjskem nabrežju. Vsak dan so štarti v soboto ob 9, nedeljo tudi ob 9, medtem ko pohodniki štartajo od 6 do 10 ure čisto poljubno. So pa trase speljane tako, da v bistvu grejo po vseh teh celjskih turističnih pohodniških točkah, to zdaj govorim za pohodnike, pomeni, da grejo na Stari grad, da grejo na Grmado, da grejo na Celjsko kočo, da grejo na Tolsti vrh, Razgledni stolp, mimo hiše na drevesu na Anski vrh, mimo Petrička do Visečega mosta, mimo Špice, to so v bistvu pohodniške trase, medtem ko tekmovalne trase pa potekajo čez 10 občin, teda v bistvu je res taka edinstvena prireditev in ti na najdaljših trasah grejo v bistvu iz Celjske koče potem proti Laškem na Hum, se spustijo do Termane, grejo potem proti Šmohorju, mimo Mrzlice, do Starega vrha, do Čemšeniške planine, od tam se spustijo do Prekope in tu gre zdaj tista najdaljša trasa, 102 km, gre na Čreto, do Brovle in potem še na goro Olko, medtem ko v bistvu 84 km trasa zavije proti Braslovčam, ima še točko na gradu Žovne, ki je v bistvu tudi neka zgodovinska povezava z Starim gradom, te dve trase in ostale se pa potem ob Savinji vračajo na centralno prizorišče na Savinjskem nabrežju. Glede na to, da gre za dogodek na prostem, organizatorji večjih težav pri spoštovanju ukrepov Nacionalnega inštituta za javno zdravje ne pričakujejo. V bistvu mi bomo šli po smernicah, ki jih določa pač NIJZ, kar se tiče te varnostne razdalje, prireditev je v naravi, tako da udeleženci, ko bojo iz prizorišča šli, so tak na prostem, tako da tam v bistvu je še boljše, da se predihavajo, so na čistem svežem zraku, naredijo nekaj dobrega za svoje telo. Na prizorišču pa normalno pač postavitev mis na razdaljah, udeležence bomo ves čas upozarjali in jaz verjamem, da bo poskrbljeno tako, da bo v redu.
Jutri bo povečinoma sončno, zjutraj bo ponekod v notranjosti megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 12, ob morju okoli 14, najviše dnevne od 22 do 27 stopinj. V soboto in nedeljo bo povečini sončno, v soboto bo občasno precej koprenaste oblačnosti. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, vabljeni v našo družbo znova jutri. Do takrat pa lepo zdrav in srečno.